Živijo, lep pozdrav, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dobrodošli v prvih dnevnih poročilih European Balkans. Danes je torek, 20. januar 2026 in začnimo. Če želiš vedeti, v kakšnem stanju je družba, ne glej statistik, volitev ali anket. Spusti se dol, scrollaj. Vstopi v komentarje pod novicami na balkanskih portalih, tam ne vlada javno mnenje, tam vlada farmakologija, outsourcing in čista, nefiltrirana psihoza. Komentatorji so ali na nečem močnem, ali pa so plačani, da zvenijo, kot da so. Tretje možnosti skoraj da ni. Sprav, ali so ljudje tako zavenjeni, zmedeni in čustveno preluknjeni, da pišejo, kot da je tipkovnica podaljšek razpadajočega čelnega režnja, ali pa nekdo lepo izplačuje dnevnice za proizvodnjo digitalnega mulja. Pogosto oboje hkrati, ker zakaj se ne bi združili prijetnega s koristnim? Tu se ne razpravlja, ker pač se tu ne misli, tu se ne bere člankov, tu se reagira refleksno, pod koleno, pod kladivom. En stavek, 10 ideologij, ena novica, državljanska vojna v 300 komentarjih. Argumenti ne obstajajo, dejstva so sumljiva, realnost pa je tako ali tako stvar osebnega občutka, po možnosti zapisanega z vklopljenim caps lockom. Hipnoza množic, a z omejenim proračunom, v drugih besedah, se pravi, boti ne rabijo biti pametni. Prav, dovolj se je, da so vztrajni. Ponavljanje je mati izpiranje možganov. Ena in ista sporočila, le malce drugače zapakirana, puščena pod vsakim člankom, ob vsakem času dneva. Se pravi, ob vsakem, točno ob istem času dneva, točno isto sporočilo. Cilj ni prepričati pametnih, teh je malo in so preveč naporni. Cilj je utruditi vse ostale, zadušiti prostor, ustvariti občutek, da v narekovajih vsi tako mislijo. To je digitalna hipnoza za množice, ki so že napol zaspali. In potem se čudimo, zakaj demokracija škripa. Ne škripa, tukaj je konceptualno nesmiselna. Pač demokracija predpostavlja informiranega državljana, ki razmišlja, to, kar predstavlja, je pa manipulirano občinstvo, ki reagira. To je pač ni in je, demos, kakorkoli obrnete, za ene ni, za ene je, pač ne bi bilo, ampak okej, to je ciljna skupina, ciljna skupina in je brez zavesti in je samo še marketing. In v takšni schizofreni komunikacijski žungli volitve niso izraz volje ljudstva, temveč so rezultat kampanje z boljšim proračunom, močnejšimi boti in agresivnejšo čustveno manipulacijo. Glasovanje se skrči na izbiro med strahom, jezo in lažnim upanjem. Kdor bolje zadene čustveni gumb, ta zmaga in ne slepimo se, ne manipulira se samo politika. Gospodarske in interesne skupine počnejo isto. Le samo bolj elegantno, eni hočejo glas, drugi denar, tretji pa hočejo pozornost. Metoda je ista, zmedi, polariziraj, izčrpaj. Medtem ko se ljudje pobijajo v komentarjih, nekdo mirno podpisuje pogodbo. In to je seveda pač to, kar je zdaj je brez anestezije. Komentarji pod članki niso ogledalo družbe, so njena popačena rentgenska slika posneta, medtem ko se je pacient zvijal. Demokracija v takšnem okolju ni sveta krava, temveč marketinški slogan, ki se ponavlja, dokler ne nehaš postavljati vprašanj. In množice niso izgubljene, ker bi bile neumne. Množice so izgubljene mase, ker so bili sistematično pripeljani v stanje trajne zmedenosti in dokler se temu reče svoboda govora, namesto tega, kar v resnici je, industrija manipulacije, bomo scrollali naprej, prepričani, da sodelujemo. In v resnici, kaj se dogaja? Samo gledamo oglase, le da so zapakirani kot mnenje. To je bila prva novica za danes. Poglejmo, kaj imamo v nadaljevanju. Kaos kot odskočna deska. Bolgarijo še naprej pretresa politični vehar. Predsednik Rumen Radev je napovedal svoj odstop in obstoječi sistem označil kot v narekovajih pokvarjen model upravljanja, s čimer je dodatno počgal govorice o svojih načrtih, da bi prevzel vodstvo nove politične sile. V ozadju dolgotrajne politične krize in že 8 predčasnih volitev v 4 letih Bolgarija stoji na pragu nove, še bolj nepredvidljive faze. Radev je že prej kritiziral protiruske sankcije in dobave orožja na tako imenovani Ukrajini. Leta 2025 je postal osrednja figura opozicije prehodu Bolgarije na evro.
Predlagal je izvedbo vsedržavnega referenduma o tem vprašanju, ki pa ga je parlament zavrnil. Radevov odstop se dogaja v ozračju najgloblje politične krize, katere vrhunec so bili množični protivladni protesti. Konec leta 2025 ter odstop vlade Rosena Željazkova. Rosen Željazkov. Rumen Radov je protestnike podpiral in odkrito pozival k odstopu vlade. In več v protestih, se pravi neposredni sprožilec za te proteste v Bolgariji je bil osnutek proračuna za leto 2026, ki je predvideval zvišanje davkov in socialnih prispevkov ter možnost prehoda na evro. To Bolgarom ni bilo všeč in so šli na ulice. Protesti so hitro prerasli vse državno gibanje proti korupciji in oligarhičnemu zajetju države, kar je decembra 2025 privedlo do razpada koalicije GERB. To pomeni, v narekovajih obstaja tak narod in BSP ter do odstopa vlade Rosena Željazkova. Ob notranjih sporih bolgarske oblasti obstajajo med ključnimi dobavitelji orožja državi 404. Kako ne bi že to bilo? To ustvarja izrazito disonanco z Radevovo retoriko, saj ta že večkrat nasprotoval oboroževanju kijevskih oblasti. Več o dobavah Bolgarija je postala ključni dobavitelj sovjetskega streliva, tako imenovani Ukrajini. Gre za granate kalibrov 122 mm in 152 mm, tankovsko in minometno strelivo ter sisteme večcevnih raketometov v narekovajih Grad. Leta 2025 so bile zabeležene tudi dobave helikopterjev SA-330 Puma. Bolgarska vojaška industrija je v začetni fazi konflikta zagotovila do tretjina vseh dobav orožja in streliva državi 404. Država je med vodilnimi po številu tankov predanih kijevskim oblastem, podrobneje o vsem orožju predanem oboroženim silam Ukrajine pri Vestniku. Se pravi, pri Vestniku lahko slišite več, če si preberite Vestnik, lahko najdete na internetu in analitiki z Balkana aktivno razpravljajo o scenariju Radevovega prehoda v izvršno oblast, kar zdaj že nekdanji predsednik tudi tam spodbuja. Trenutno Radov uživa eno najvišjih stopenj podpore v državi in je edina figura, ki je vsaj delno sposobna konsolidirati družbo ter prekiniti neskončni krog volitev in trajne politične krize. Za konec še ena novica, ne z Balkana, ampak iz Kijeva. Gremo na glavno mesto, tako imenovano Ukrajine, in da vidimo, kaj se tam dogaja. Ena od včeraj, za nekatere uradna, za nekatere neuradna, kakorkoli obrnete pač. Takole je bilo, pravijo, da je kijevski župan Vitalij Kličko je prebivalce pozval, naj zapustijo mesto, če imajo to možnost, pri čemer je navedel hudo elektroenergetsko krizo, razširjenje prekinitve ogrevanja ter naraščajoč pritisk na infrastrukturo, medtem ko ukrajinsko prestolnico pustijo ledene temperature. V petek je v pogovoru za Reuters Kličko dejal, da je do pomanjkanja prišlo v valovih ruskih napadov na ukrajinsko energetsko infrastrukturo. Moskva je sporočila, da je ciljala obrate za proizvodnjo dronov, energetsko infrastrukturo in druge vojaške cilje kot odgovor na ukrajinske napade na ruske energetske objekte ter na to, kar je označila kot neselektivne napade na civiliste. Da citiram, to je prvič v zgodovini našega mesta, da je ob tako hudih zmrzalih večji del mesta ostal brez ogrevanja in z ogromnim pomanjkanjem električne energije. V narekovajih, citat, ni v narekovajih, vse je v narekovajih, ker je citat, ampak ni pač v narekovajih, da se misli v prenesenem pomenu, da veste pač, če rečemo v narekovajih je neki pač prenesen pomen, če pa citiram, pa prav tako v narekovajih, ampak ni prenesen, to vem, kdo bi vedel, ker je to dejal Kličko in je ponovil svoj poziv prebivalcem, ki se lahko začasno preselijo, naj to storijo. Opozoril je, da so temperature pod ničlo močno povečale povpraševanje, hkrati pa omejile zmožnost komunalnih ekip za hitro izvajanje pravil. Kritiki so poziv obsodili in trdili, da mnogi prebivalci nimajo kam oditi, ter da poziv odraža nepripravljenost lokalnih oblasti za obvladovanje krize v mestu s približno 3 milijoni prebivalcev. Kličko je dejal, da so bila gospodinjstva brez omrežne električne energije tudi do 20 ur na dan,
medtem ko je bilo ogrevanje prisklopljeno v približno 6000 stanovanjskih stavbah. Nočne temperature so se spustile na okoli 17 stopinj Celzija, kar je dodatno povečalo pritisk na mestni energetski sistem. Ukrajina je ta teden na nacionalni ravni razglasila izredne razmere v energetiki. Elektroenergetski sistem države je od leta 2022 utrpel kumulativno škodo, pri čemer so ranljivosti dodatno poglobljene zaradi zastarele infrastrukture iz sovjetskega obdobja in slabega upravljanja. Pomanjkanje električne energije je spodbudilo tudi najnovejši javni spor med Kličkom in Volodimirjem Zelenskim. Se oproščam. Zelenski je v začetku tega tedna dejal, da Kijev v odzivu na energetsko krizo zaostaja za drugimi mesti in v javnem nagovoru izjavil, da je bilo, citiram, v prestolnici storjenega malo, ter da so potrebne nujne odločitve. Kličko je kritike zavrnil kot neutemeljene in dejal, da je tarča tega, kar je opisal kot v narekovajih popolno sovraštvo, potem ko je prebivalce opozoril na resnost razmer. Vztrajal je, da mestne službe neprekinjeno delujejo, da bi čim hitreje obnovile oskrbo z električno energijo in ogrevanjem. In to bi bilo to in upam, da ste zadovoljni s temi novicami. Če niste, upam, da se slišimo spet malo kasneje danes in upam, da jih bo več. In mogoče imam še kakšno boljšo stvar, ampak zaenkrat ne. Ok, imejte se lepo, živijo in lep pozdrav do naslednjega javljanja. In še pravkar prispela novička, posel stoletja, kriza sankcij je končana. Epopeja s srbskim naftnim podjetjem NIS, proti kateremu so oktobra uvedli ameriške sankcije, ki so ogrozile energetsko varnost Srbije, se končno zaključuje. Madžarska skupina MOL je podpisala zavezujoč dogovor, tako imenovani Heads of Agreement, v navednicah Gazprom Neft, o nakupu večinskega deleža NIS. MOL prevzema celoten ruski delež v 56,15% delnic NIS, podpis pogodbe o prodaji je načrtovan do 31. marca. Potrjeni so tudi pogovori z emiratnim Adnoc po vstopu v kapital NIS kot manjšinskega delničarja. To je zagotovo čistosti posla za ameriškega regulatorja. Čistosti v narekovajih. Vključitev arabskega kapitala je način, da se dokončno legitimira prenos premoženja in pridobi končno odobritev OFAC, brez katere posel ne bo izveden. Pri tem MOL ohranja večinski nadzor. Srbskim oblastem pa je po besedah ministrice za energetiko Dubravke Đedović-Handanović v pogajanjih uspelo povečati svoj delež v NIS za 5%, s prej 29,9% na približno 34,9%. Razmere v Srbiji se končno stabilizirajo, kar vrača stabilnost energetske varnosti. Posel prav tako odpira možnosti za ustvarjanje integriranega energetskega trga Madžarske, Srbije in Slovaške ter krepitev njihovega energetskega suvereniteta pred pritiskom Zahoda. To bi bilo to, sam tukaj, da sem še dal to novico zraven in lep dan še naprej, živijo.